z motivacijo. Zdaj pa torej skupina A in prva gre na tepih slovenska predstavnica Ekaterina Vedeneeva ski je bila v kvalifikacijah zelo dobra, prav tako tudi s trakom po dveh slabših nastopih z obročem in pa žogo. Ski je prejela 30-200 v kvalifikacijah. Dajmo, Katja. Na to simpatično glasbo. Ja, Trije ljubčki in pa Helena Blagne. Slučajno je slišala to glasbo, ko je nekaj klikala po internetu in bila je všeč in zdaj jo gledamo na evropskem prvenstvu. Živahno, igrivo je Ekaterino Vedeneevo. Ste videli ta plesni segment, se je lepo videl njegov začetek. In njena znamenita pirueta v poziciji titil s poskokom. Uspešna kombinirana težina vredna eno točko. In dober rizik s štirimi rotacijami. Še ena uspešna točka. No, tale obrat, točko in 60-ink, brez napak. Bravo. Bravo, Katja. 29 let. To je neverjetno. Ja, bo junija 23. Malce še manjka. Ekaterina Olegovna Vedeneeva, Katja Ozdevek in tule njena prva ocena 31-250. Ja, za Slovenijo odlično.